Občina jim po besedah direktorice Nataše Kršak zagotavlja 47% potrebnega letnega proračuna. Tri redno zaposlene s 30 zunanimi sodelavci pripravljajo širok nabor delavnic, tečajev in krožkov za neformalno izobraževanje odraslih. S sprejetjem odloka o razširitvi registracije dejavnosti na občinskem svetu imajo zdaj možnost, da kandidirajo na večjem številu javnih razpisov. Predvsem na področju socialnega varstva, ker doslej pač te možnosti nismo imeli, ker v odloku teh dejavnosti nismo imeli registriranih, tako da s tem samo širimo naše področje delovanja. Svetniki so potrdili še letni program izobraževanja odraslih. Podobno kot v lanskem letu nam občina na osnovi letnega programa financira našo dejavnost in nam s tem seveda omogoča normalno delovanje do nove evropske perspektive in do novih javnih razpisov, kjer seveda pričakujemo potem spet drugačno in bolj dolgoročno financiranje našega zavoda. Ljudska univerza Krško ima pod svojim okriljem še svetovalno središče za pridobivanje znanja kot nacionalne kvalifikacije. Posebno področje je še izobraževanje Romov, ki jih lahko k njim napoti Zavod za zaposlovanje.